Izjemna in neponovljiva žlahtnost vonja in okusa je posebnost kraškega pršuta. Kamnita in suha kraška pokrajina mu je dala ime, ker v sebi pooseblja vse značilnosti sveta na prepihu med morjem in celino. Kraški pršut je tako naraven in pristen, da bolj ne more biti. Ustvarjata ga stoletna tradicija in znanje klenih kraševcev z občutljivim posluhom za naravo. Samo eden in edini je kraški pršut. Za kraški pršut je potrebno skrbno opraviti veliko podrobnosti. Poleg svežih svinjskih stegen, ki tehtajo 12 kg in več, se v proizvodnem postopku odnegdaj uporabljajo le morska sol, znanje, izkušnje, ugodno podnebje in občutek za čas. Soljenje pršutov z morsko soljo zahteva posebno mojstrstvo, ne preveč in ne premalo. Tu več in tam manj in le ples rok izkušenega mojstra zagotavlja končno kakovost in odlične senzorične lastnosti. Nestrpnost je mati pogube. Spoštovanje naravnih zakonov in modrost kraškega človeka ustvarjata kraški pršut skozi dolgotrajen proces, ki se ga ne da prehiteti. Ko pride zima na Kras in so pršuti nasoljeni, nastopi hladna faza sušenja s kroženjem zraka. V tem času Kras pometa z dih jemajočimi sunki značilna kraška burja, ki je vedno imela pomembno vlogo pri pridelavi pršutov. Po hladni fazi sledi dolgotrajna doba sušenja in zorenja. Pri proizvodnji kraškega pršuta je izjemno pomembna sledljivost, zato se stegna pred soljenjem označijo z datumom soljenja in žigom ZGO, kar pomeni zaščiteno geografsko označbo. Na Kras prihaja pomlad. Vinske trte brstijo v barvah vina, ki bo iz njih porojeno. Cvetoče sadno drevje zaljša magično pokrajino. V pršutarni je čas za skrbno pripravo stegen, za sušenje in zorenje. Celoten proces s soljenjem, sušenjem in zorenjem traja najmanj leto dni ali več. Zorenje pršutov je naraven proces, ki zahteva stalno preverjanje naravnih pogojev in prav izkušnje, znanje in skrbno opazovanje skozi ves čas proizvodnje so zagotovilo za kakovost. Jesen je Kras najlepši, ker ga obarvajo rdeča vinska trta, ruj v pečevju in vino v kleteh. Med sušenjem pršutarji skrbno spremljajo osušek. Proti koncu sušenja zamažejo površino pršutov s svinjsko mastjo, ki so ji dodali sol, poper in riževo moko. Tako pripravljeni pršuti v postopku nadaljnjega zorenja ohranjajo nežnost in sočnost. Leto je okoli in na Kras se je vrnila zima. Pršuti so dozoreli. Če je res tako, preverjajo izkušeni mojstri. Tega postopka, ki je del stoletne tradicije, ne moreta nadomestiti ne stroj in ne kemična analiza. Na koncu se z vročim žigom vžge zaščitni znak kraški pršut, ki zagotavlja in potrjuje pristnost, kakovost in pokrajinsko pripadnost tega slovitega suhomesnatega izdelka. Z namenom zaščite in promocije izdelkov s posebnimi lastnostmi so bile v okviru Evropske unije vzpostavljene sheme kakovosti in jim lasten način označevanja. Kraški pršut je izdelek z zaščiteno geografsko označbo. Proizvodnja, ki je popolnoma nadzorovana, poteka na geografskem območju, po katerem je izdelek poimenovan, na Krasu. Sveža prašičja stegna pa proizvajalci kupujejo v Sloveniji in v državah članicah Evropske unije. Označba zagotavlja kakovost, varnost in pristnost kraškega pršuta. Z vsako okušeno rezino kraškega pršuta se lahko prepričate o njegovi vrhunski kakovosti. Ponosni smo, da je naš. V času industrializacije proizvodnje hrane je kraški pršut povsem naraven izdelek, ki sledi tradiciji in je živilo za vse generacije, saj ne vsebuje nikakršnih kemičnih primesi, ki bi pospeševale proizvodnjo ali daljšale obstojnost. Rezina pršuta je žlahtna vez med generacijami. Je izvrsten kulinarični užitek, ki čaka le še na vas.
Program financiran s prispevkom Evropske unije.